Tanko parade. Tam je malo tako mistificiran. Le, mi tu na Floridi, ko imam jaz bratranca, ki je carinik, ipak smo na terenu, ne? Ja, ja. Smo v čovnu, smo v drugojočem čovnu, pravzaprav. Jure. Takole, še preden mi izplujemo, ne, moramo povedati vsem tistim, ki poslušajo, pa ne gledajo to zadevo na YouTube-u, čeprav res v tem trenutku svetujemo sem, da grejo pogledati na YouTube, kje smo, kaj počnemo. Smo v policijskem čovnu P111 in je ena od tistih podcast epizod, kjer se Jure tu smeji še preden sploh karkoli začnemo govoriti. Čaki, Jure. Jaz sem tu moram povedati. Veš, da mi je... Ampak čaki, preden izplujemo, prosim te. Okay. Sam en kratek uvod naredivo, kjer je, jaz to vedno rad podaram, da se rad zahvalim vsem tistim, ki ste kadarkoli namenili svoj čas našim podcastom, se pravi, ali ste to poslušali, ali ste stisnali kakšno oceno, ali ste se naročili na naš podcast. Seveda ob tej priložnosti se zahvaljujeva s Juretom tudi Petrolu, ki nam stoji ob strani že od štarta. In nekako vidimo tudi nadaljevanje tega projekta skupaj z njimi, ker lih Jure, ne vem, če ti veš, jaz sem se prejšnji teden mal pogovarjal s Petrolom, sem jih spraševal za nasvet oziroma jih vprašal, če imajo na zalogi še kakšnega zanimivega strokovnjaka, ne, da se ponmemo v kakšnih zadevah in ti lahko namignem, da se začneš mal prepravljati, da se bomo pogovarjali o polnilni infrastrukturi. Z dvema Petroloma strokovnjakoma. To, kable bomo vlekli. To mi deli. Čim da energija je mama. Tako da bomo obdelali to temo in tega pogovora se jaz zelo, zelo veselim. Tako da, Petrol, še enkrat hvala. Jure, zdaj pa izpluj oziroma predstavi današnjega gosta. Prosim, lepo. Še prej, moram sem nekaj za Petrol povedati. Ta čovon je bil verjetno kar zlata stranka na Petrolu. Zato, ker rezervar za gorivo je 6000 litrov. Sam tako ena tehnična. Naš studio. Naš studio ima 6000 litrov. 6000 litrov nafte, ne? Delovna prostornina motorja je pa 2x32 litrov. Ne? Tako da je kar... ok, še ena zahvala vnaprej vodstvu, pa predvsem današnjemu gostu. Jaz pravim, da je on človek, ki je tehniko, ki je zgodovine pripelal, zgodovino je pripelal v barve. Šef parka vojaške zgodovine, magister Janko Boštjančič. Janko, dober dan. Dober dan. Nekako smo atmosferci, ne bom rekel, abonirani, ampak meni je to ta prečudovito okolje, kle ta dolina vetra, pa ti jekleni dinozauri, ki jih kle ohranijo pri življenju, je, kaj ne rečem, to je moj najljubši muzej. Od vseh muzejev, ki sem jih videl in po svetu in doma, mi je pač to najljubši muzej in hvala, jaz drugače ne znam predstaviti niti Jankota, niti prostor, v katerem smo zdele. Pa glede prostora, v katerem smo zdele, Janko, ti lahko takoj eno vprašanje tako udaram, ker mene res bega, midva sva se z Juretom sem prepeljala po eni taki zaviti cesti, ki vključuje tudi en podvoz. Mi sedimo v kak 20-metrski barki. Kako hudiča je ta barka prišla sem? Ja, ta prevoz je bil res en večjih podvihov, večjih logističnih podvihov. Del parku smo malo znani potem. Ne? Tudi nek znaten del naše promocije je temeljil prav na teh izrednih prevozih, ampak ta je bila pa res huda. Ne? Ta je bila huda. Lani, to je pred enim letom, smo ta čovn vozili. Bolj kot širina in dolžina je bil problem višina. Ne? Na kamionu je bila ta reč visoka kar 7 metrov, skoraj 7 metrov. Omejitev na avtocestah je pa 4,5. Ne? In to je avtocesta je odpadla. Ne? In se je postavilo resno vprašanje, ali ga je sploh mogoče prepeljati v pivko. Ne? Ja, to prvi ne? Svetovalci so rekli, ne, seveda ne gre, ne? Se ne vozi, več kot 4,5 se ne vozi iz morja na celino. Ne? Ampak pa se nismo dali, ne, in smo preučili pot, torej po stari cesti, po čez Črni Kav, potem pa na Divačo, po dolini reke in sem z južne strani, ne, ker severa skozi ta podvoz ne bi šel, ne, tako da smo morali biti z juga, ne.
je bil kar podvih, ne, ker poleg tega, da smo morali preč to avtocesto v enem kraju, ne, tam pa divači smo jo prečli, je šlo tudi za odstranjevanje kablov, ne, umikanje kablov, sklopili smo dva mednarodna daljnovoda za Hrvaško, kupijo bo vejevja in tako naprej. Tako da bo res en velik izziv in ja, smo veseli, ne, ker tega čovna verjetno danes ne bilo več, ne, bi bil že razrezan, bohvi, kje se, prodal nekam v tujino. Ne. Tako da smo veseli, da smo takrat na nek način skočili v vodo in se tega lotili. Zdaj, problem je sveda bil, tak projekt je zelo drag, ne, to je treba res kup narja. To se je dogajalo lani, konc leta, mi smo bili že praktično suhi, ne, nobenega denarja več za investicije. In kar je res velikega pri tem projektu je to, da smo uspeli vse te akterje, soglasodajalce, pa tudi te naše sponzorje, ki so nam vozijo te velike tovore, navdušiti do te mere, da so prepoznali v temu nacionalno pomemben projekt, ne, in rekli, ja, gremo zdraven, ne, svoj del bomo, ne, naredili kot donacijo. Šoferi smo še vedno za izziv. Ja. Ne, brez te pomoči veliko dušne, res vseh teh akterjev, tega prevoza, tega čovna ne bi bilo več v nacionalni zakladnici. Mene je presenetilo, v kakšnem stanju je ta čovn. Jaz iskreno sem pričakoval, ko smo se pogovarjali, kje bomo snemali, da bova z Juretom prišla eno lupino, pa da bo vse odmeval, ne? Tega me je bilo strah, ampak mi sedimo v praktično čovnu, ki bi bil še danes normalno delujoč, ja, če sem iskren. Ja. Čovn je bil, to je 17. novembra lani je še vozil na tej poslovilni vožnji, bil naslednji dan potegnen na suho, ne? Očiščen, predelen, naslednji dan potem postavljen na tovornjak, se je začel pripravljati za ta kopenski transport, ne? In pot je stekla ta operacija Argo 2, smo jo poimenovali. Ne? No, tu sem hotel spomenuti, jaz sem včeraj prebral, vi vsi, ki nas poslušate, veste, da sem malo tak besednjaški romantik in rad preberem tudi kakšen motivacijski govor, ampak tega bomo res zraven prilepili z dovoljenjem avtorja, ker ga morate prebrati, ampak Janko, ti povej, kaj si poslal, preden se je začela misija 511, pluje po kopnem. Ja, res je bilo teba, ključno je bilo navduš takterja, ne, in pa jaz pesno je tak motivacijski poziv, ne, ki smo ga razposlali pa se umpleteni in pač nanašal se na to, da po tej poti je že enkrat potoval čovn, ne, torej Argonauti so ga prenesli, sicer v nasprotni smeri, ne, torej je možno, ne, in kakor je bil to en mit nekaj velicga, ne, Argonauti cel svet jih pozna, je tudi ta akcija nekaj, ne, kar presega, bistvo, tudi nas, našo generacijo, ne, je govorimo o dediščini, ki bo ostala za prihodnje rodove, ne. In mislim, da sem ga končal tako, ne, da kot je boginja Atena pod ladjo Argo, ne, obesla v nebo, ne, in nam priča o pogumu in neiznajdljivosti teh Argonautov, ne, da bo tudi ta čovn, ne, še ne, prihodnjim generacijam govoril o pogumu in tudi radodarnosti, no, pripravljenosti teh akterjev. Sem Atenama ima to v nekem božanstvu zapisano tukaj v pivki, pa ta čovn dejansko lahko primeš in mogoče, če se še vrnemo čist malo nazaj, kakšen je bil tudi res logistični podvig. Jaz sem malo raziskoval, ampak ta zadeva je dejansko bila večji logistični podvig, pa naj me poprav bilo kdo tudi v komentarjih, ampak težje je bilo spraviti sem kot uparjalnik iz Luke Koper v Krško. Ja, na nek način ja, ne, uparjalnik je bil teža problem, ne, ampak je šel po avtocesti, ne? In to je bistvena razlika, ne? Bistvena razlika. Še to glede dimenzij, ne? Mogoče ta čovn je 20 metrov dolg, ne? Bruto registrskih ton, mislim, da se navtično tako reče, da je 42 ton, ne? Ja, ja. To pomeni tudi, če bi Janko poklical vse svoje zaveznike, ki jih imate po svetu med vojaškimi muzeji, tudi če bi preletela dva činoko, ta ga ne morata primiti pa po luftu prinesti, ne? Mogoče zdaj, če gremo malo nazaj, mi smo se takoj lotili enega razstavnega objekta, ne, v tem muzeju. Če Janko malo pojasne v bistvu način delovanja muzeja oziroma komu je namenjen, kaj je njegovo poslanstvo? Ja, mogoče, če začnemo pa sam začetkih muzeja, ne, torej mi smo začeli leta 2004, se je nekje rodila ideja,
ker tukaj ob robu Pivke je ta kompleks starih vojašenc propadal. Slovenska vojska jih nikoli ni vselila ne, kot vojašence, ampak jih je uporabljala zgolj kot poligon, kjer so trenirali boje v mestu, ne, se specialne enote so trenirale in kompleks je bil res razbit, uničen, sveda tudi domačini, ne, so pot prehajali, odnašali stvari in tako naprej. Ne. In za lokalno skupnost občino Pivka, ne, ki je pa takrat bila mlada občina, ne, zagnana skupico idej in projektov, je bilo to veliko breme, ne, ker ob robu naselja, ob tej glavni cesti proti Kvarnerju, ne, kjer so se v tistih letih valile res množice, ne, to so bila leta, ko Hrvatija še nimajo to cest. Ne. Pa še na taki impozantni točki ja, na cesti. Ja, vidno, ne, je ta kompleks propadal. Ne. In to je bilo res veliko breme. Ne. Kot pravi Šure, če ne bi bilo na tako vidni lokaciji, če bi bilo to na oni strani doline, bi verjetno dvigali roke takrat. Ne. Stvari je bila prevelika za se lotet. Ampak tukaj pa ni bilo druge poti, nekaj je bilo treba narediti. Ne. In tako, da so... Prva razmišljanja so sveda tako kot posod drugod šla v smer industrijske, obrtne cone, ne, tudi mi bomo, ne, ampak je bil ta gospodarski potencial v Pivki takrat bistveno premajhen, ne, da bi se lotili takšnega kompleksa in pa smo en dan zaznali ta problem, torej, ki ga ima nasprotna stran, lastnik kompleksa, ministrstvo za obrambo, problem odpisanih vojaških sredstev, tankov, topov, drugih vozil, so kot dediščina jugoslovanske vojske ostali tukaj in so bli tam do konca 90-ih let strateška rezerva, ne, ko Slovenija je bila tudi kot bivša jugoslovanska ne, republika pod embargom. V balkanskih vojnah se je to uporabljalo, torej tudi pri nas je bilo strateška rezerva, pa nenadoma postane nek višek, ne, neki nepotreben breme v vojašencah, se začne to rezati v staro železo ali pa vostno poče kot tarče. Ljubitelji te tehnike, poznavalci vojaške zgodovine so zagnali paniko, ne? Ljudi bože, nekaj tega je treba rešiti, gre za tank, ne vem, T-34, tank Sherman, ne? Mogoče celo s konkretnimi zgodbami iz druge vojne, ne? Ljudi bože, ne? Nekaj, ne? Ne moramo biti tako barbarski. Ne? To je tehniška dediščina brez primere. Ne? V svetu bi se muzeji tepli, tepli bi se pa nas so razvlekli na poček in streljili van. Ne? No, in iz teh dveh idej, ne, teh dveh potreb na nek način, kaj s tem kompleksom narediti, kaj s to dediščino, se pač en dan zaiskrilo in rodila ideja parka vojaške zgodovine. Tako da ja, park se je takrat začel, na začetku je bilo res trdo, no, ker to je bilo leto 2004, 2005, 2006, evropska sredstva so takrat šele se kazala nekje v tem, ne, na obzorju. Ampak potem z tednih letih se je pa zgodba odvila, no, in objekt za objektom, postopoma infrastruktura in tako naprej, danes govorimo o največjem muzejskem kompleksu v Republiki Sloveniji, tudi najbolj obiskanem muzeju. Ne? Ja, sem hotel omeniti, ja. Ja, tako da... Kuk je rekord? 60 tisoč ljudi v enem letu? 60 tisoč, 2019, pa tudi leto, zdaj prvo tako breko po koronsko leto, ne bomo tega dosegli, ampak ne bomo pa prav deleč, no. Ne? Ampak Janko... To ste vse uspeli narediti v 10 letih. Ne? In tudi, mislim, jaz, ko se pogovarjam s kakšnimi, ki so že bili, ali pa pridejo nazaj navdušeni, ali pa, ko smo pelali kakšne prijatelje iz tujine, ne? So rekli, da ne morajo verjeti, da seveda tudi vse posod se neguje po svetu, taka dediščina. Ne? Prej smo se pogovarjali, Američani zelo vlagajo svoja starodobna letala in tako naprej, ampak so rekli, nikjer na svetu nismo bili v muzeju, da bi bilo toliko stvari na kupu, toliko stvari na taki impozantni točki postavljeno, pa predvsem jaz se spomnim. Ne? Jaz, ko sem šel prvič z ženo takratno punco v Pariz, ne, mene je najbolj zanimalo, da bom šel vojaški muzej pogledati. Ne? Pol sem najdel tam noten kup pušk pa enega starega Willisa. Ne? Ne, pa, kar je mene še najbolj presenetil, mislim, pol teh stvari tle dela. Ja, ne. Veš, živ dokaz za to je naš na juriš. Ne, ne tukaj moramo ja. Zraven profet. Ne? Povej, Janko, prosim, ob vseh teh eksponatih, ki danes imate res tukaj, je zgodovina na metre in tone dobesedno. Ne? Tamle od spode je domuje diverzantska podmornica, ne? V bistvu največje električno vozilo v Sloveniji. Ne? Mislim, da ima 72 ton. Ne? Ja, polna je imela 85. Ne? Torej, 25 ton je bilo akumulatorje, tako da smo tam na 60 je bila ta teža tovora, kada smo jo vozili iz Črne gore. Ne? Iz Črne gore pod Mornico. Janko, na kjer eksponaciji pa ti najbolj ponosen?
Ne vem, no, zdaj, na vsadzega posebej, no, ne, na vsadzega nekako navezan, res sem tukaj od začetka, ne, in pod zgodbo vseh poznam, recimo Podmornica je bila ena taka res prelomnica v zgodovini parka vojaške zgodovine v našem razvoju, ker prej smo bili nekako označeni kot tankovski muzej, ne, in so bili tanki tisti, ne, Podmornica res pomeni, no, prelomnico, ne, ker takrat, mogoče tudi ena taka prva informacija, ki je res prišla vsak slovenski dom, ne, ta prevoz Podmornice, njeno umeščanje tukaj je res bilo dobro medijsko pokrito in od takrat povprečen Slovenc ve za park vojaške zgodovine. Ne. No, pa ti lahko mogoče tudi malo podrobno poveš, Slovenci smo bili kar znani podmorničari, ne? Ja, ker za Podmornico smo se zelo prizadevali. Ne. Posem, predvsem ti nekdani podmorničar, jih se tudi združujejo v to društvo podmorničar, so si zelo želeli, tukaj treba absolutno izpostaviti admirala Pogačnika, ne, kot nekdanjega poveljnika podmorniške flote, ki si je res zadal za nek cilj, da jo pripelje, da jo dobi, da je to spomenik, ne, dejansko podmorničarjem slovenskim, ki so bili v nenavadno visokem deležu zastopani, moramo še to povedano, da so zdaj izumirajoča vrsta, ne, ker podmorničarjev nimamo več v slovenski vojski, ni jih na vsej vzhodni jugoslovanski, tej jadranski obali več, ne, torej so res izumirajo, ne, in potrebuje spomenik. Delež Slovencev podmorničarjev je bil pa res, če nas je bilo Slovencev v Jugoslaviji 8%, je bilo med profesionalnim kadrom JNA v povprečju tam na 2% Slovencev, zgolj, ne, nismo, ne, sledili temu, kar bi nam šlo po procentih. Med podmorničarji je bil pa delež preko 30, tudi na 40% smo prišli v podmorniških enotah. Ne. Zdaj, smo tako stabilni, smo tako učinkoviti, tako malo podihamo zraka. Radi lezemo v majhne prostore. jaz mislim, da smo dobri na področji, na ekstremnih področjih, ne, to nam je blizu, ne, ekstremni šport in tukaj tle smo v svetovni, ne, špici. Pa tudi, ker se tehničnega znanja tiče, nismo prav švoh, ne, in to se je poznalo, ne, recimo v Jugoslaviji, ne, v tej populaciji, ne, smo izstopali po temu, ne, tako da jaz mislim, da je bil tukaj, no, da je bilo tu precej pomembno, ker smo imeli tudi nekaj zelo visokih častnikov, ne, poveljnikov, podmornic, podmorniških enot, ker poveljnik podmornice je moral biti res strokovnjak, ne, od navigacije do strojništva, do taktike, do ne nazadnje teh psiholoških odnosov, ne, tega, in je moral biti res dober, ne, in je bilo To njegovo znanje je bilo absolutno bolj pomembno, kot to, če, ne vem, zaspal na partijskem sestanku potem. Kakšna je pa zgodba prav tega eksponata, prav te podmornice? Ja, podmornica je narejena sredi 80-ih let, ne, takrat se je Jugoslavija odločila za nov koncept, novo razvojno smer podmorništva in se odloči, da zgradi floto teh šestih diverzantskih podmornic, serije 911, ne, vsaka je dobila pod ime po eni od jugoslovanskih rek iz ene republike in tudi Botro, ne, od tam, tako da naša slovenska je bila Soča in Botra je bila občina Tolmin, ne, ta naša je pa Zeta in Botra je občina Nikšić, ne, bila, je pa ta naša, no, še zadnja od vseh jugoslovanskih podmornic, ki so se potopile. Leta 2000... In ta je bila prav pod vodo? Ja, to je... Mislim, plovna je bila, ne? Absolutno. To je, podmornice so bile v operativnih enotah, torej tudi na teh enotah največje bojne pripravljenosti, tako da so bile stalno v operativni rabi. Ob koncu Jugoslavije jih vse umaknejo dol v Črnogoro, no? In ta se še zadnja od vseh jugoslovanskih podmornic dejansko potopi. Potopi, ne? Sreči smo imeli, no, ti naši podmorniči so imeli res dober sloves, dobre prijatelje dol Črni gori, da smo uspeli takrat, ne, dobiti to boljšo kot donacijo. Ne. Najbolj ohranjeno, najbolj popolno, ne,
Tako da jo dobimo potem leta 2011 kot donacijo, jo pripeljemo gor s pomočjo sponzorjev. No. Takrat moramo vedeti, da je bila podmornica donirana že, mislim, da je bilo konec leta 2009 Sloveniji, ampak nikakor se ni najdlo energije, denarja za prepelet, ker donirana je bila ministrstvo za obrambo slovenskemu. Nikakor se ni uspela zbrati ta energija in sredstva za to. Pa je naš prijatelj, Silvano Kornjali iz podjetja Cemtir, to videl v časopisu in nas poklical. Ne, jaz bi vam pa tu pripeljal. Ne. Pa nismo vedeli, najprej šala ali je čist zares. Ne. A pa je drugačen entuzijast, tak, ki ga poznate, pa je že obiskoval muzej? Ne, se nismo poznali, on je čist v časopisu. Ne, nas takrat zvedel za naš problem, se odločil in od takrat nam pripeljal en kup stvari, ker tudi Orlar z Romunije, lokomotivo, vse ti prevozi so bili njegove donacije. Kaj češ boljš narediti, če si prevoznik, pa si res dober prevoznik, da podmornico pripeleš po cesti? Jure, jaz vidim tebe, da bi tako zapravljal. Ja. Veš, kaj sem te hotel, Janko, vprašati, ne? Pa pri teh prevozih, ne? Jaz imam občutek, da šofer, ki je seveda šoferja spremlja več vozil, pa logistika, glas po UKV postajah si sporočati, ampak imam občutek, da on mora več v vzvratne špegle gledati kar naprej. Zdaj pri čovnu sem v bistvu bil zelo priča temu, ker sem bil tudi tukaj na krmi. Vzvratno smo ga peljali. Hec je o tem, da imava s hišnikom našim, imava edina izpit za motorno žaro, ne? In sva pač bila za to, da sva rezala veje. Ne? Edina kvalificirana. Ja. tako da sem videl, kako v detajle to teče, ker tukaj je šlo res včasih prav po metrih, ker od veja do veja, od kabla do kabla. Ne? Bili so odseki tudi, kamer smo lahko vozili malo hitreje. Ne? Ampak koliko to pomeni hitreje? Kakšna je bila poprečna hitrost? Naprimer? Ja, mi smo prišli od Kopra gor, smo prišli v 10 urah, ne? To je od zore do mraka, ne? Ker nekaj smo stali, no, tako da smo imeli nekaj tudi morda 30, 35 kilometrov, ne? Ponekod pa res od metra do metra. Ne? Dobro, to je mal počasnej, kakor vlak, ko pride. jaz sem impresioniran, da tako zadevo 10 ur spraviš, ne? Pa tudi v končni fazi tudi tale privoz, klele, ne? Ej. Ja, sej, smo jo pripeljali v park, ne, je bilo seveda zmagoslavje, ne, popolno in tako naprej, ampak mene je skrbelo, ne, ker sem vedel, da moramo naslednjih dveh dneh jo pripeljati sem na zgornjo ploščat, ne, in da je to še en večjih izzivov, ne. Treba je bilo skrajšati prikolico, malo predelati ta tovor in jo pot, tukaj je šlo pa res na milimetre, ne. Prokar sem dobil idejo, da moramo še voznika tega tovornjaka povabiti v podcast. Obvezno ga moramo povabiti, res, ker to je, mislim, to je resen podvig, tudi tak šoferski resen podvig. Ne? Janko, to se mi zdi nekaj, mogoče, da velja tudi spomen, ne, da govorimo o ohranjenu dediščine, nečem nekaj doskrat, si mislimo, da se to dela samo v kravatah, pa nekaj. Ne, ni samo fascinacija nad velikostjo in tehniko. Ja, ne? Da je to stvar za ljudi sam z doktorati in tako naprej, ne, ampak en kup ljudi je vpetih in srcem dela za to, da bi se dediščina ohranila. Ja, zato je mene tukaj sezulo to pismo, ker vem, komu si ga namenil, pa kdor ga je prebral, si mogel reči, lej, jaz bom tukaj zraven, ne, jaz bom tukaj zraven, pa tudi če rabim izpit za motorko, ne, ampak hočem biti tukaj zraven. Jaz bi bil takoj zraven, pa tudi, če bi rabil celo pot pred kamionom hoditi, pa sem z zastavo mahat, ne, pač sprejel bi kakšnokoli vlogo, ne. Janko, jaz čist razumem, da si tako navezan na take večje eksponate, ki zahtevajo veliko logistike, da sploh pridejo sem, ampak verjamem, da si tudi navezan na neke eksponate, ki nosijo neko globoko zgodbo ozadi. No, prej smo bili gor, ko smo bila z Juretom, sem videla eno zanimivo zgodbo, ki se poglobite iz ene mehne zadeve, ki ste jo najdeli, v samo ozadje. Ne? Raziščete ozadje, kdo stoji za tem eksponatom in vse. Ne? Kjer je pa tisti eksponat, ki je tebi tako ljub na ta način? Ja, to je res, ne, ker
park mnogi poznajo tudi sam po teh velikih eksponatih, ne? In so prav presenečeni potem, ko vidijo, da so zgodbe v zadi, ne? Ker to se mi zdi ključno. Ne? Nek je to železje, nek je ta naš heavy metal, ne? Ampak v zadi so zgodbe, ne? Zgodbe ljudi, zgodbe tudi ne na zadnje teh drobnejših eksponatov, predmetov in tako naprej. Ja, zdaj zadnje mesece me predvsem ne, okupira ta enigma, ki smo jo dobili lani iz in izhaja tukaj iz Piranskega zaliva. Največji zanimivost je to, da gre za model M4, ki je silno redek, gre za to podmorniško varianto. Govorimo pa o? O nemškem šifriranem kodiranem stroju Enigma. O stroju, ki je bil na nek način najbolj tih, najbolj zapleten stroj druge svetovne vojne. O njem so filme snemali, pa čez njega so potovala tista najbolj radikalna povelja. Ne? Sam ena kratka razlaga, z Juretom sva ta eksponat videla prej v Jankotovi pisarni in ni še uvrščen v muzej, ker seveda raziskujete in obnavljate ne, eksponat, ampak vsen jaz bom eno slikco prepel v zapiske od tega podcasta, ker to morate videti, no, ta stroj. Yep. Je pa zgodba, prosim, povej. Zdaj pripravljamo razstavo in bo v naslednjem dobrem mesecu razstava postavljena, ker gre z enigma predstavljena največjih skrivnosti, nek največjih misterijev druge svetovne vojne, ne, tako na nemški strani, ne, kjer so jo varovali in bili prepričani, da je nezlomljiva, ne, tako kot na zavezniški, predvsem britanski, ne, so uspeli pa zlomiti, ne, to kodo. In jo dešifrirati, je bilo potem ohranjati to informacijo, da vejo, ne, in so na različne načine prikrivali to, ne, v teh akcijah, da vejo v bistvu, da so prek zlomljene kode prišli do informacij, kaj bodo Nemci naredili. No, ta naša prihaja iz minolovca R-15. Sam še trenutek, koliko teh enigem prav tega tipa še na svetu? Tudi, neki par jih je, ki so tudi v kakšnih še teh raziskovalnih, tudi vojaških institucijah in tako naprej, tako da natančnega števila ne vemo, v muzejih, na upogledih je pa zgolj par, to je manj kot 10, ne. Manj kot 10, sila redka. Tehniška relikvija, ja. Brez primere. Pa se pa naša ima tudi močno zgodbo. No. Uh-huh. R-15 je bil minolovc, ki je deloval tukaj v severnem Jadranu. Ob koncu vojne bil potopljen v aprilu 45. leta in britanska torpedo, kar ga potopi med Umagom in Savudrijo, ta minolovc gre na dno. In sredi 80. let ga pa Zvone Kralj, ta legendarni potoplač, ki je bil osnovatelj akvarija v Piranu, potegne ven, ne? Žal je takrat pristojni muzej ni vzel, no, ni bil pripravljen vzet, ne, in je potem sol naredila svoje, ni bil strezno razsoljena ta enigma in je precej propadla, no, ne. Kseči pa lani jo gospod Kralj dal Danielu Grmeku in mu potaplaček pa večkrat prihaja sem k nam v muzej, ki se je pa odločil nam podariti, donirati. Ne? Tako da je nemudoma stekel pod postopek konzervacije, ker res smo rešili, kar se je rešiti dalo, no? Ampak je, danes je enigma, svede, zob časa, sol in je naredila svoje, ampak en izjemen eksponat, ne, mogoče med najvrednejši, bo stal najprepoznavnejši eksponat parka vojaške zgodovine in res pripravljamo razstavo, ki bomo zdaj postavili okrog te zgodbe. Mogoče še za poslušalce in pa gledalce, ne, da se ne boste ustrašili, da je tu zdaj sem še en star kup železja, tudi črke se še vidijo, tako da ni spet ne v tako... Ne, pa se to je fora, mislim, a veš, če bi bila v prvotnem stanju, pač se bi bila zanimiva, ampak... Ja. Meni ta nos še dodatno zgodbo, ja. A ne? Ja. Točno to, kar... Sej to je, no, recimo, teha M4 drugač ni na trgu, ampak običajno enigmo, ne, model M3 se da tudi kupiti, ne, če imaš kupnarja, lahko tudi kupiš, ne. Takšni vsoti pa to govorimo. Ja, različno, zdaj, če so kaj vezane na zgodbe in tako naprej, ne vem, mogoče 100 tisoč evrov, ne vem, ne, je pač neka vsota,
Ampak če ni zgodbe od zadi, ta je neprecenljiva. Ne? Ja. Zumeste, ta je neprecenljiva. Ta je sam ena, tukaj znaš. Ne? Naši, s to zgodbo. S to ja. Zgodbo. Ne? Točno to. Pa tudi, če boste kaj razlikovali, tu vsi filmi... Ja, kar par jih je posnetih. Kar par jih je posnetih na, ta, na to šifrerno napravo, ne? Ki je bila res mehansko-električna. Ja. To je bi mogel biti en mastermind. Ne, pa... Se to smo se prej pogovarjali. Ne? Si ti predstavljaš te možgane, ki to v glavi, pač to, samo to kodo si zamisljajo. Pol pa te možgane, ki to spravijo v neko mehansko obliko. To je noro, sploh za tiste čase. Danes razumem, pač, da to spraviš čez neke algoritme računalniške, pa ne vem... Ampak za tiste čase, noro. Zdaj pa ne, še... Res, tudi so bili največji umi, ne, takrat nekaj časa, ja. Tako pa izumu enigme kot pri dekodiranju, ne, absolutno. Ne. Tako. Ta dekodiranje teh sporočil no, je bilo. Se zanimivo, kaj prej rekel, Janko, ne, kako ti vrže enigma ven, ti če pritiskaš črko recimo T, ne, enigma ne meče vsaki čiste kode ven, ne, ampak za vsakič za drug, črko vsaki T drugo kodo vrže ven. A veš, se pravi, če bi vsakič vrgal za črko ta isto kodo ven, bi to jaz razvozlil po moje zdaj v 15 minutah. Ja, to si tako predstavljate, kot da bi v Sloveniji vse prometne žnake pa vse smerokaze požagal, pa jih vrgal v en hobek, pa zmlel na blenderju, pa bi pa rekel, zdaj pa ti najd... Kjer pa še v Ilirsko Bistrico? Ne, Pangeč Grm 9A pod Gorjanci. Ja. Ko je izgledalo šifrerano spočinu. Po moje še bolj zapleteno. Ja, ali pa še bolj zapleteno. No, ampak še eno stvar, na katero ste upravičeno lahko ponosni, pa da ste jo rešili, pa tudi jaz bi vse povabil, tu pridite pogledati, ker ja, kdaj pa lahko potipaš oziroma odblizu pogledaš Rolls-Royceov motor, ki je gnal Spitfire, Supermarine. Mene je fasciniralo, da so sploh kdaj leteli nad slovenskim nebom. Ne? Mislim, to je, jaz nisem toliko podučen o teh zadevah, pa me je fasciniralo, ampak verjamem, pa tudi Janko, ki je pol povedal, da je bilo tega ogromno. Ne? Ne, Janko, kakšno je število letal, ki je bilo sestreljenih, oziroma ki je letalo nad nami v drugi svetovni vojni? Ja, letalo jih je, ne bom jih neskončno, ampak ogromno. Ne? Še jaz se spomnim pripovedovanja kakšnih starejših možakarjev, kako je v tem letu 44 ne bo potemnelo, ne, od te množice bombnikov, ki so leteli proti notranjosti Nemčije in kako so se pot vračali čez par ur, ne, čez pol dneva v nekih raškatlanih formacijah, ne, ker so leteli v teh sklenjenih, ne, ja, ja. Pa zmanjkajočmi, pa včasih kakšen tak pokašljajoč v zadi. Ne. Tako da ja, in to, iz te pripovedi smo pa tudi ta celostno grafično podobo razstave, če sta bila pozorna, ne, razstava je do pekla in nazaj, ne, in tam letijo v taki lepi formaciji, nazaj pa že tako. Zdaj so pa bojne rane, ne, ja, pa ne? Žrtve, vice, da je eskadrilja pol manjša. Tako, pa? Na Slovenijo pade med vojno po ocenah, tam okrog 240 letal, Moro. Najverjetne je več, ker smo jih od takrat, ki smo razstavo postavili, že par evidentirali dodatnih, ne, mimo 240 zdaj, zavezniških in okupacijskih. Vseh. Od tega je 142 ameriških, ne, in zato imamo tudi posebno razstavo posvečeno ameriškim. Jo mislimo pa v naslednjem letu nadgraditi tudi z razstavo o britanskih letalih. Ne. To je velikanska zgodba, ne, to je tako po številu letal, po količini materijala, ne, ocenjuje se, da na Slovenijo pade tam 2500 ton materijala, ne, v obliki teh streljenih letal. Ne. To... Pa ne nazadnje tudi v upletenih ljudeh, ne, teh letalcih, ki padejo na tla, pristanejo, ja. Zasilni pristanki padali, ali kakorkoli preživijo padec, jih rešijo potli domačini, partizani. Ne. Ali pa ne nazadnje do teh, ki končajo tukaj in so tukaj pokopani. Ne. Tega ni več toliko hranjenega, zaradi tega, ker predvidevam, da je takrat to predstavljal kot nek material odpaden, oziroma nekomu je ta material prav pršel, ne? Ja, šlo je za veliko ekološko zaveščenost lokalnega prebivalstva. No, ja. In za močno krožno gospodarstvo, brez reklame. Ja, nekaj danes pač zelo dost govorimo o tem, ne, in filozofiramo recikliranje, takrat se je prosto iz potrebe recikliralo. Uh-huh. Tako, kada avion
zdaj, če je prišlo do eksplozije in tako, ampak recimo, če je bil zasilni pristanek, ne, da je bil avion in toliko cel, so najprej preleteli najbližja vojaška posadka, ne, ali so bili to partizani, dombranci, Nemci, pobrali strojnice, streljivo, mogoče radio postaje, če se je dalo stočili, kaj goriva še, ne. Poti so sledili pa že malo domačini, ne, in začeli pobirati, ne, padala so plasila dragocena zaradi blaga, ne, vrvi, svila je bila. Svila, padala, ne? So bila, ja, ja. Zaradi... V teh partizanskih bolnicah so rane šivali s to svilo, s temi nitmi, iz vrvi. Tukaj so bile tako prečiščene, ja, tako, ja, tako, ja, tako gladke niti. Pa drugih sintetičnih niti ni bilo. Ne? No, pa so pa pločevina, pa so kovači že železo, ne? In to so kot mravljinci so pojedli, ne? Cel avion. Ne? V bistvu je avion zgledal tako, kot ka bi danes kalevi zrušijo plen v savani, na konc tako. Postaneš. Najprej so šli plehi, pa je bilo ohrodje, pa še ohrodje. ga ni več. Ne. Danes se najde tam na teh lokacijah kakšne drobce, kakšne, ne, ostanke teh prodrobnih kosov. Drugače vse šlo v reciklažo. To je šlo za preprosto predelavo teh materialov, pa tudi že čist dobre obrtniško, ne, delavence, ki so pretapljali alumini, delali žlice, posodo. Ne. Alumini je bil takrat en precej nov material, ki je prišel v ta prostor, ne, in bil nekaj imenitnega. Ne. Bom kar roko dvignil. Ne. Moj pokojni stric Milan, slava mu, mi je dal, jaz sem vedno njega pozval, on je bil rojen pred vojno, ne? In sem vedno njega opazoval, ko smo šli, pa železar je bil. Živel je na Jesenicah, iz Dolenjska se je ocelil. In vedno, ko smo k njemu prišli, on je z eno tako krasno svetlečo materano žlico jedel. Ne? Yeah. Makrone. Yeah. Tako momačka železarska je bila in jaz enkrat, stric Milan, kaj je to za žlica? Ja, iz aviona je bila narejena. V partizanskih delavnicah v Beli krajini, mislim, da je bila iz Dakote, ne? Iz krila, tako da sem rekel, stric Milan, naslednjič, ko pride na Jesenice, bom pa jaz župo govejo pojedel z avionsko žlico in to se dan živo spomnim, tak mulček sem bil. Tako da ja, izživela ta reciklaža. Ja, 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 zelo. Ampak, Janko, če se vrnem... Zdaj gremo na Spitfire. Na Spitfire, pejmo. Če si jaz predstavljam, jaz si živo predstavljam tega, mislim, da sem... Tukaj se govori, ja, veš, to je mikrofon, te spoznam z njim, ne? Rad bi prav povedal. Mislim, da je bil Peter J. Clark, ne? 18. Ja. September 1944. Jaz si ga prav predstavljam. Ti se ga spomneš. Jaz bi se uživel to njegovo logo, ne? Tam nad Ljubljano obrneš Spitfire, na nož ga postaviš, spustiš še zadnji Rafael. Ampak, kaj ga je presekal? Dol je bil pa Hans. Aha, okay. Na flaku. Na flaku 38, ne? To je bil pa protiletalski top, ena od tistih Hitlerjevih orgels. Ni bil MG-42, ker on je bil za ene druge stvari, ta je bil pa za leteče ptiče. No, pa se je pa zapletlo, ne? In, ja, bil je zadet in je v zadnji trenutku je pilot izskočil, ne? Se reši, preživi, avion pa pade tukaj v Bižanski cesti, to je bilo takrat izven mesta, tam se je to že Ljubljana, pozidano območje, in se zapičil ta barjanska tla, sicer svede krila ostane zuni polomljena, ampak to jedro aviona pa tone noter v to blato, in pilot, ne, ki si ga tako živo predstavlja, še res preživi vojno, tam ga pade na blok, mislim, da ga dombranci primejo, pa ga prevzamejo Nemci, gre v taborišče, preživi ta marš smrti, ne, so pilote selili proti iz vzhoda proti zahodu. In nam je umrl leta 2015. Ne. Čist malo prej smo se lotili te raziskave, prej smo prišli, zvedli zanj in njegovo zgodbo nam je umrl. Zdaj smo v stiku s sorodniki, no, in obljubili, da pride zdaj enkrat na obisk. Ne. No, avion pa, svede, ko ostane od zunij, gre takoj v reciklažo, ne, ta jedro aviona tone, ampak tam v koncem 50-ih let, ko koplje tam melioracijo, neki jarek po barju, se ta lastnik zemlišča dogovori s tem bagiristom, da ga prava sta skopat, ne. Ob tem raztrga ta takrat znaten del aviona, ne.
znaten del kabine tudi, potegnata ven jakno od pilota, ki je zdaj v muzeju novejše zgodovine. Nikogar nista poklicala, samo kopala sta. Samo kopala. Oh my god. Sta prišla s kombinerko, z bagrom in sta rekla... To je bil še tisti zajlast na zajle, ne? Na zajle, zdaj imamo pa mi dva Spitfire. Saša, jaz pa ti, a veš, ti si tam doma na robu morosta, ne? Zdaj pa mi dva Spitfire-ja dvigla. Oh my god. In ga raztrgata. No in kaj je bilo pol? Ja, nista se pa uspela do motorja, ne, ker cilj je bil seveda motor, ne, nista prišla. Ne, in tako da nas je počakal. In leta 2019 je zasnovana ena velika arheološka akcija pod vodstvom tega arheološkega konzorcija za Ljubljano. Dr. Andrej Gaspari je bil res srce tega projekta, ne, on je leta in leta, kada sva se srečala. Opa, pardon. Leta in leta, kada sva se srečala, mi je zmirjamo ten Spitfire in krat ga bo pa treba, ne. No in 2019 so se nekako poklople, ne, zvezde. A Lucerne je bil pa skozi ja, se vedlo, da je tam skozi, avion. Vse skozi se je vedlo. Vse skozi se je vedlo, ker tem pač nastala neka luknja, ljudje so jo pa napolnili smetimi, ampak vedlo se je, da je tam. In v prvi fazi tega kopanja v avgustu se je pravilo priti do njega, takrat s piloti, ne, se je kopalo. Problem je bil, ker je bil ta motor na koncu na globini 8 metrov. Ne. Se pravi, toliko se je posedil v tla, ne? Ja. Toliko ga je bar je spilo. Ja, ja. In tako da pa tudi je bilo treba končati za akcijo, ki je bilo prenevarno za okoliške objekte in pa to v oktobru se je nadaljevalo in takrat pa z zagatnicami, ne, tako da se je na nek način zgradil vodnjak do njega in potegnil motor ven. Ne. Uh-huh. Ob tem, ki se je vleklo ven, je tekel ven kerozin, olje. Ne. Ta motor kaj, še zmer je bilo vse no. Ta motor je bil po 75 letih tako, da bi treščil včeraj. Ne. In res je omogočil tudi vse naravoslovne analize. Ne. No, tem je čar trga, ne, ker mi smo imeli pod že v naslednjem letu gostili eno mednarodno konferenco teh preiskovalcev letalskih vojaških nesreč, ne. Glavna točka je bil ta motor Spitfire, ja, ne, ker ni prav dost primerov, ne, da bi lahko ti po 75 letih dobil motor letala, ne, ne, ki je in se z njim ukvarjal v stanju, kot da bi včeraj. Se pravi, tle ta zemlja, ta glina, ta ilovce je naredila svoje. Ja, moramo vedeti, da mi glavne arheološke eksponate imamo iz barja, ne, od deblaka, loka, ne, ja. Kolesa. Ne. Barja ima odlične konzervatorske lastnosti, ne, če so se te izkazali zdaj pri lesih, so se v tem primeru tudi pri kovini. Ne. Pa ne nazadnje je imel tudi še lesen propeler, ne, ki je bil sicer polomljen. Ne. No, tudi sem hotel, tudi prej tudi ohranjen. Polomljen, ampak točno vemo, brez ofurnir, ne. Noro. A veš, zakaj so imeli to? Ker če si imel kovinski propeler, ne, pa je bil zasilni pristanek, ne, ga izbilo. A ja, da ga potrga, ne? Ja, kle ga je pa potrgalo in je v bistvu vijak motorja ostal nepoškodovan, ne. Ker tam se je pa poškodilo, če je bil kovinski, se je poškodilo, ne. Ker je zvilo, ne, je gre razumom, ja. Prenesla na motor, zdaj pa z malo sreče se je polomil propeler, ki se ga je dalo zamenjati in motor je ostal cel, ne. Janko, zelo me navdušuje tudi vsakič, ko sem pridem, ker tako pogledam te vaše razstave, ne. Jaz sem prepričan, če se lotimo, ne. Mogoče ljudje seveda druge svetovne vojne oziroma mašinerije iz druge svetovne vojne po imenih, mogoče mlada generacija teh imen več ne pozna, ampak vsi se spomnimo filma Fury, ne, od Breda Pita, ne. Uh-huh. Ta znameniti tankovski Top Gun, Sherman, ne. To še sem. Ko pride, ko se prepeleš kleh vam na komando gor stoji, Sherman ponosno in tam je tudi baje še original motor noter, ne. Ja, ja, tisti ima in tudi imamo nekje tako idejo, ne, tisti ga bi enkrat lahko se tudi lotili, mogoče tudi da imam konzorcijo in jih sponzorjev in ga spravili v vozno stanje, ne, ker Shermana nimamo v voznem stanju, imamo Jacksona M36, ne. Ker se je Ciril zagrebal pa z njim zmagal, ja, ne. Ja. Ker moramo vedeti, da v osnovi je Jackson še redkejši, ne, še na svetovnem, ne, v svetovnem merilu dragocenejši, ne, v voznem stanju sploh, ne, ampak ja, Shermana nimamo in mogoče enkrat, ne, se ga bomo polotili. No, imate pa vozenga tudi T-34, ne? Ja, ja. Pa je pravi zmagovalec druge svetovne vojne, kar se oklepa tiče, ne? Ja, legendaren tank, ne, in
tako, naša zbirka teh voznih eksponatov je, je zanimiva, no, absolutno. Ne. Ni take, take ni delično okrog. Ne. Kdaj pa lahko obiskovalci vidijo te stroje v akciji? Ker predvidevam, da pač ne, niso vsak dan v pogonu, ne, da ne bo zdaj kdo mislil, da lahko vsak dan pridejo, pa vi zaženete te tanke. Ne. Ja. Mi imamo v osnovi, pred korono smo, smo imeli zmeraj dva glavna dogodka v letu, tankovski vikend, tam konc pomladi, konc maja, pa tretji vikend v septembru, festival vojaške zgodovine, ne, kamer so se do sitega nagledali obiskovalci teh, teh in vozil. In naslišali in navokali. No, ja. Zdaj, so tudi kakšni manjši dogodki lahko mes, ne, ampak v osnovi sta ta dva glavna dogodka, ki jih bomo provali, zdaj je bil res čas korone, ko nam je, ni bilo mogoče teh velikih dogodkov in tako naprej, tudi, tudi izpeljati. Ja, je, je bil problem. Zdaj, zdaj smo pa to zastavili nazaj. Čeprav smo festival vojaške zgodovine, ne, ni več festival, ne, ampak smo šli na zgodov vikend, ga kličemo. Namreč festival vojaške zgodovine je bil ena blagovna znamka, ki smo jo razvili, ki je vključeval tudi ponazoritve vojne, ponazoritve vojaških spopadov, ne, in tako naprej. Ampak smo rekli, dokler v Evropi, ne, v, v bližini divja vojna v živo, ne, in jo lahko gledamo, ne, prek spleta, vsak dan jo vidimo preporočili. Na žalost je. Ja, se, se vojne ne bomo igrali. Ne. To pa ne izključuje sveda vožnje tankov, tega tehničnega prikaza te dediščine. Se, to je bilo tudi mogoče moje eno, eno od vprašanj, koliko imate kaj opravka s temi predsotki, da, da pač na nek način grdo rečen hrante stroje, ki ubijajo, ne? Ker verjamem, da, da pride tudi do teh predsotkov, ampak ne morate vsakmo ena na ena razložiti, da te stroje nosijo tudi neko tehnično kulturo in tako naprej. Ne? Kako se obadate s tem problemom? Ja, seveda se srečujemo z njim, ne? In, in, in s predsotki, pa tudi nekimi moralnimi, ne? Beko, ne? Diskusijami sami pa sebi. Ne? Gre v osnovi gre za dediščino, ki je dediščina tega prostora. Ne? In pač zgodovine si mi ne moramo zbirati za nazaj, ne? Jo, jo reči, tako bi radi imeli, pač tako smo imeli. Ne? In treba je vedeti, da to rad ponavljam, no, Slovenija leži na vojaško-strateškem enem najpomembnejših območij v Evropi. Ne? To je nek popek, ne, logistično in tako naprej. Tukaj se, se le stekajo glavne poti, ne, iz srednje Evrope proti sredozemlju, ne, iz panonske nižine proti, proti patski nižini. Ne. In čez celo zgodovino so se tukaj premikale vojske, selila ljudstva, kar je povzročalo neko, neke konflikte, neko, neko vojno dogajanje. Ne. In Slovenija ne si to priznamo ali ne, ne, to radi vidimo ali ne, je še zmeraj na zemljevidih nekih vojaških strateh. No, se to sem, to sem hotel reči, ne, ker vsak misel si, ja, imamo vojno v Ukrajini, ne vem, Kitajska grozi Tajvanu, kakorkoli, ne, se do koga pa zanima Slovenija, ampak Slovenija je na taki poziciji, da tudi če smo si mi delali utvare, da nikogar nikoli nismo zanimali, smo na taki poziciji, ki je zanimiva za in tako kot praviš, ne, Slovenija še zdaj na, na zemljevidu. Absolutno, tukaj si ne smemo slepiti oči, ne, pač ni Švica, ki jo lahko preprosto obideš ali pa ne vem, neke Norveška ali ne vem, ki jo lahko tudi mogoče se izogne naslednjim konfliktom, ne. Ne, dejmo upet, za mir, ne, se truditi, pravati živeti tako, ampak se zavedati tega, no, ne. In zdaj, kar se pa zgodovine tiče, na nek način ni fair jo prekrivati, predrugačiti, ne, za tega, ker bi radi, da bi bila drugačna, ne, zgodovina je neko dejstvo, no, ne. In pri nas je, je pač, ne, vojno dogajanje je, je del tega, tega prostora, no. Se pravi, za, če povzamemo za nekoga, pač enostavno fascinacija nad, nad tehniko, nad zgodovino, za druge pa mogoče samo kot neko pomnik na, na vse dogodke. Tudi, tudi. Ne, poleg tega pa moram, oprosti, moram nekaj dodati še tukaj. Ne? V parku vojaške zgodovine hranijo tudi našo nacionalno identiteto. Ne? Mi moramo vedeti, ne, ne glede na to, kaj se je zgodilo, ko se je Slovenija osamosvajala, pa da nekdo posmehljivo reče, ne, da je bilo to prasketanje, ne, da to ni bila vojna. Za, vsi tis, za, vse, za vse tiste žrtve, ki je konca slovenske vojne, če tudi 10-dnevne niso dočekali, je tukaj spomenik. Ne? Mm. Mi imamo tukaj helikopter, imamo gazelo, ki je bil precedens v vojaškem letalstvu, ki sta
ne bom ima... Jože Kalan pa Boho Šuštar. Bravo, ne, ona dva letalca. A veste, koliko sta malega, ona dva poguma zbra, da sta se usedla v helikopter pa zbežala na slovensko stran. Nam propeljala prvo gazelo. Ne? Hmm. Tukaj imamo stroje, ki so pomagali zaščititi pač našo neodvisnost, ki so v paviljonu dol, ne? Imamo povoženega Jugota, ki je šel... A tudi je tle? Ja, je šel po vseh CNN-ih, je šel... Vem, kjer Jugo, ja. In pa tudi ne na zadnje, ne, mi moramo vedeti, mene mrzdo vpraša, pa kaj tebe tukaj navdušuje, pa staro orožje, pa to, čeprav nimam nobenega kosa, pa si ga silno želim. Mene navdušuje predvsem to, kar se je tehnologija razvijala žal tudi skozi vojaški stroj, zato da mi danes lep živimo. Vas bom vprašal drugače ali pa povedal drugače. Ne? Tukaj pri vas je legendarni Bell 412. Veš, koliko je on življenje rešil v slovenskih ribih. In tist, ki je, en, ki je pod prisojnikom lezel ali pa pod špikom v krvi z polomljenimi nogami, njegov rotor v življenju ne bo pozabil. Nikoli, ever, ever. Ta ima, da ga prije pogledat, ne? In tle, ker smo le tudi avtomobilski podcast, tle moram pa jaz še eno temo načeti in jaz sem pripričan, da nam bo Janko postregel zelo zanimivimi podatki. Nova razstava, se pravi, zaledje vojaške logistike. Mi danes vidimo vojno v Ukrajini. Vemo, kaj poganja vojaški stroj. Ampak mi imamo tukaj Soško fronto. Ne? Jaz sem po slovenskih ribih prehodil nešteto muletjer, ki so danes čudovite. To je vojna tudi pustila. To, bom rekel, civilno plat te infrastrukture. Ampak daj, Janko, ti povej, kaj si pripravljal to razstavo, Soška fronta pa te številke je vzupljive. Ja, mi smo res letos spomladi odprli novo razstavo, to je v okviru enega interregovega projekta, ga je vsebinsko vodila fondacija Poti miru. Je nastala razstava Boj v zaledju strelskih jarkov, ne, transport na Soški fronti. Prva ideja je bila mogoče, da obdelamo celo logistiko, ampak nas je zadeva presegala. Ne. To je res preobsežna tema in smo se odločili za transport. Vesel sem te strateške odločitve, ne, ker kot največji vojaški muzej pri nas smo res potrebovali razstavo, stalno razstavo na temo Prve svetovne vojne, ampak da nismo šli še en klasičen prikaz frontnega dogajanja. Zdravljenski jarki, pištole, jarki, puške in tako naprej. Uniforme, ne? Naprej. Ne, transport na slovenskem nacionalnem merilu ni obdelan, ne, in transport ni zadeva, ki bi se vezala sam na frontno črto, ne, neposredno zaledje, ne, tam par kilometrov, ampak seže čez celo notranjo Slovenijo. Ne. In to je res, to so bile logistične operacije za vzdrževanje armade na Soči, nevidene še v tem prostoru, nepredstavljivo velike. Morate si predstavljati, da statistika kaže, da na avstrijska divizija rabi dnevno 370 ton materijala. Ne? Dnevno? 370 ton materijala. V hribih pa na Krasu. Ja, ne na železniških postajah. Ja, v hribih pa na Krasu. In mi imamo na Soški fronti tam 20 do 24 divizij dnevno. Ne? Veste, kaj to pomeni? Prepeljati. Pa DHL še ni bilo takrat. Prepeljati, prenest. Ne? Mi imamo, recimo, Borojevič, tudi ta podatek ima zdaj lih v glavi, no, Borojevičova armada, ne, to je peta armada, ki sega do Krna, od morja do Krna, ker Soška fronta je štejemo do Rombona, to je 93 km, ne, fronte. Izjemno zahtevnega bojišča. Izjemno zahtevnega bojišča. Težko najdeš primerjave v svetovnem merilu. Ne. No, ta del od morja do Krna zaseda peta, Borojevičova armada, ta armada ima 165 tisoč kon. Če štejemo še ta del desete armade, ki se ga pa do Rombona, jih je vse skupaj nek 200 tisoč kon. 200 tisoč kon ta pravih, na štirih nogah. Ne govorimo zdaj o konjih v atmosferskih. Ampak plus na tisoče kon, ki so pa takrat že bili v cilindrih. In bencinskih, in petrolejskih, in parnih. Ne? No, in... Kon poje 20 kil sena na dan, približno, če dela in tu bi moral še več, ne? Ampak to je tam 4000 ton sena vsak dan. To so zanimivi aspekti vojne, veš, ko vsak pomisel samo na bojevanje, ja, pa rove, ja, pa nosi. Ja, koliko je bilo padlih, pa to. Ali pa recimo, ker ni bilo mogoče tak problem, ki je drugi, ne? Na Krasu je velik problem z vodo, ne? Kon spije
45 litrov. Litrov vode, ne? Zdaj pa pomislite, to so tisoči kubikov vode, ne, ki jih je bilo treba prepeljati. Poleg vojakov, ne, so bližejni tudi konji, ne. In kje se pojavijo prvi stroj? Ja, prvi stroj pride takoj, ne, to je tudi že čas avtomobilizma, tovornjakov in tako naprej, se pa ta delež res ustrajno veča med vojno, ne, delež konj je upadal, ne, ker tudi niso uspeli obnavljati čet in tako naprej. Pa tudi žrtev vojne so bili, ne. Pa tudi žrtev vojne so bili, ne, in po drugi strani pa delež motoriziranih, ne, enot narašča. Ampak recimo, tako, za občutek, avstrijska divizija ima tam enih 8 trenskih čet, ne, ogromno. Ja. Pač ogromno je. Ja. Mislim, da ima 6 trenskih čet po 80 vozov, ne? In to je 480 vozov v eni diviziji. Ne? Gorske divizije so jih imeli še več, ne? Po 110 ne? Vozov. Ne? Tako da je res to nepredstavljivo dosti. Ne? Danes vsi poznamo cesto čez Vršič. Ja. Janko, v kolikem času je bila sred vojne vih razgrajena cesta na Vršič? Ja, preko 5 mesecih, ne? Preko 5 mesecih, ker če si predstavljate, ideja povezati zgornje Soško, zgornje Savsko dolino, je bila starejša, je bila že prej, ne? Vse skozi, ampak kada je vojna nastopi, ni več kaj, takrat je pa treba, ne? Tako da ne mudoma prostopijo, ne? Zdaj, če konc maja, ne? Italija vstopi v vojno za Avstrijo, ne? Ko se začne vojna, so poročila iz oktobra, ne? Sred oktobra, promet že teče, ne? Noro. Verjamem, da je bilo še kaj zagraditi, kakšno škarpo končrt, kakšen uni podporni zid in ne vem, kakšno odvodnjavanje, ampak v osnovi promet oktobra že teče. A pa obstajajo podatki o ljudeh, mislim, ki so delali na... Ja, v osnovi seveda prepelje 12 tisoč ruskih ujetnikov, ne, ki služijo za ki so glavna delovna sila pri tem, ne, in ker vse te zgodbe ne bi bilo brez ujetnikov, ne? Torej ujetniki so bili res ključna delovna sila, ki so takrat zaradi pomankanja domače delovne sile, fantje in možje so bili, ne, poslani na fronto, poklicani v vojsko, so bili prav ujetniki, ne. To je tudi ena tema, ki obdelujemo, ne, pri nas so to res večinoma kot delovna sila ujetniki carske Rusije, ne. Zdaj smo seveda bolj občutljivi tudi na te termine, ne. Torej, ujetniki carske Rusije so res narodnostno tudi versko mešani, ne. Okrog polovica je res Rusov, pa so tudi Ukrajinci, Belorusi, okrog 10% je teh muslimanov iz teh južnih dežel, ne. No, ampak dejstvo pa je, ne, da vseeno kakorkoli govorimo o vojni, ne, tudi v vojni so se neka sodelovanja spletla, ne, v končni fazi tudi mi slike v muzeju, ne, ti ujetniki, mislim to, da si bodo ljudje predstavljali, ko so tukaj bili, so bili tudi na nek način, bom rekel, humano tretirani, ne, ko vidimo tudi slike, to niso si stali, pa se grdo gledali, ne, mene je to najbolj presenetilo, vedno, ko gledam te stare fotografije, Soške fronte, hotel sem pa še eno drugo zanimivo stvar, ne, najin brat, mislim, da se glih kar sprahaja po Los Angeleskem salonu, avtomobilskem. Dej zadrž misel, jaz moram še nekaj vprašati, ker sem videl en zanimiv eksponat iz tega obdobja in to je sicer tist motor. Lahko kaj poveš več o njemu? Jaz bom pa linko sliko v zapiske. Ja. Misliš, to sem ti hotel reči, da sporočava Cirilu, da v parku vojaške zgodovine je en Porsche v motor. A to si hotel navezati? Ja. Da veš, kako isto razmišljava? Sam po drugi poti so prišla do tega. V parku vojaške zgodovine, dragi moji, je en dvovalni motor, Porsche v motor, original Porsche v motor, ki laufa na petrolej. Kaj ga tudi Porsche nima v svojih muzejih. Nima ga niti, ne. Porsche, niti v LA-u ga Ciril ne bo videl, čeprav je legendaren motor. Janko, pa ti več povej v njem. Ja, to je z upadanjem črede konj, ne, ki jih je imela armada, je bilo treba razmišljati o novih, ne, v motorizaciji. In uskotirne proge, ne, ki so bile zelo pomembno dopolnilo, ne, za transport od glavnih železniških postaj v smeri proti fronti, ki so jih na začetku vlekli konji, so potli nadgradili s temi Porscheovimi motori, ki jih je takrat Porsche kot mlad inženir razvil pri Austro-Daimlerju.
in po enem spletu na ključe, no, gospod Ivan Rudolf iz Črnega vrha, tudi lastnik muzeja, tam manjšega privatnega muzeja, nam je z veseljem odstopil ta motor tukaj za razstavo. Tako da ga z veseljem pokažemo, no, ker vem, da so sprošeljega muzeja nas že kontaktirali, prosili za podatke in tako naprej. Je bil pa tak motorček tudi recimo na tej vpivki, smo tudi imeli oskotirano železnico, ne, ker pivka takrat ni Šempeta na Krasu je bilo pomembno logistično središče med prvo svetovno vojno, še poleg železniškega križišča. Zgradijo tudi oskotirno progo v Javornike, ki je bil posebej pomemben za oskrbo z lesom. Ne? Tukaj je bila parna žaga, ne? Mm-hmm. Veliki gozdovi in vozijo les iz Javornikov na to žago in potem na železnico in pač za gradnjo barak in vsega, kar je bilo na fronti treba. Tako da ja. No, je, zanimivo, je. Ful zanimivo. Ni. Da Porsche nima pač motore. Porsche nima motore, pa tudi za vse tiste mogoče, ki ste mislili, da se je Porscheva strojegradnja začela z modelom 356. Ne? Ja. Ni temu tako. Ne? Porsche kot mlad inžener je kar velik takih stvari porešil. Ne? In, ja, pridite pogledati ta motor v pivko, a tudi svečke ima še gor, vse špila. Ja, res, ja. Cilindri se vidijo, rebrca zahladi, tako da pa pejte, pridite pogledati ta Porsche motor, pa tega Rolls-Royce od Spitfire morate videti. Nekaj, to je kaj pa, Jure, jaz imam zate eno vprašanje. Kjer je pa tvoj najljubši eksponat v tem muzeju? Aha. A sem te v tišino spravil? Ne, sam je težko. A? Težko je njega. sam razmišljam, ampak meni najljubši. Meni najljubši. Zaradi zgodovine in zaradi vsega, kar zraven paše, je mogoče ta ruski silak, ki zgleda kot dinozaver, res, ki so ga imeli za kopati rove. Ko pač se. To je en tak, zgleda kot kamac, pa ima gosence, vzad ima pa tako veliko, ne, to, ko danes gledamo gradbene podvige, ne, kaj treba po Sloveniji optiko vlačeti, optična vlakna, ki se digitaliziramo, pa je cel problem, ki pridejo na uršna sela, pa ima v kamna potleh, ne. Ja. Take freze so imeli brati iz Rusije. Pridite ta stroj pogledati, nočem več povedati, pa cel kup stvari je. No, ampak jaz bi pa rad, da Janko pove še eno drugo stvar, da je ta muzej res namenjen vsem degeneracijam, no, tudi mlajšim, ker, ne vem, jaz sem zasledil, da imate tudi simulatorje različne. Mal bi rad, da se tudi tega dotaknem, no, pa če poveš, Janko, mal več o tem razponu v bistvu različnih aktivnosti, eksponatov, dogodkov, kaj vse lahko v bistvu vidijo tudi mlajša populacija v muzeju. Ja, res že od začetka gradimo, koncipiramo muzej, tako da je namenjen družini. Ne? Uh-huh. Družina je neka enota, ki potuje skupaj, pa življa, ne vem, gre na nedeljski izlet, ne? In vsi morajo biti zadovoljni tukaj. Ne? Tako da ja, ta nasvet sem dobil že leta 2004, ki smo šli, prej smo se lotili, smo šli, sem šel v Bovington, v ta svetovno znan tankovski uh-huh. muzej v Angliji, se dobil tam z njihovim tehničnim direktorjem in sva se pogovarjali in me je upozoril na to. No. Uh-huh. Nega delati sam za Jurete. Specialiste, neke velike poznavalce, ker ponovadi tako ne bodo zadovoljni, ne? Jure je tukaj izjema, ne? Bodo bili iskali napake, ampak družina mora biti enota. Ne? Uh-huh. Tako da ja, zdaj pri nas mladino, ne, otroka in to navdušimo. Ne? To je najmanjši problem. Ne? Moramo vedeti, da tanki, ta vozila, lokomotiva in deluje kot neke vrste dinozauri, kot si prej rekel Jure. Ne? Hmm. In to je nek efekt, ki praviloma ne razočara, ne? Deluje. Ne? Zdaj, nekatere zanima zgodovina kot zgodovina, ne? Nekatere tehnika kot tehnika. Ne? Zdaj, ženski del populacije običajno pritegnejo zgodbe, ne? Posameznikov in tako naprej. Tega imamo kar nekaj ukomponiranega po celom muzeju. Tako da ja, družine pogosto prihajajo pri nas tako za cel dan, ne? Obisk notranjosti podmorenca je recimo ena taka, mogoče tudi najbolj pohvaljen del obiska, ker za razliko od organiziranih skupin družine si ogledujejo same, ne?
in v Podmojanci so pa vodeni ogledi in tam pride do te osebne interakcije z vodnikom in tako naprej, pa sila zanimive zgodbe so tam okrog Podmojance. Potem pa simulatorji, ne? Dva simulatorja imamo, simulator letenja z Migom 21, ta je zdaj že 4 leta tukaj v parku vojaške zgodovine, in pa zadnje 2 leti simulator letenja s Spitfirejem, k sta tudi uspešnici. Ne? To moram pravati. Za vikend, da se tako ob konicah se treba kar rezervirati naprej, ker če ne je razprodano. Tako da ja, no. Dobar, tudi zvok simulira. Simulira zvok, ja. Kdo? To me zanima. Pa vsi, koliko pet je ta prav, ne? Mislim... Pri Spitfireju, ne? Ja? Migo 21 je originalen sedež, originalne komande, nadgrajen v potli z računalniško tehniko in VR očali. Ne? Or the best. Pri Spitfireju smo pa res naredili rekonstrukcijo kabine. Ne? To smo s podjetjem, oba simulatorja sta od podjetja Aformix, ne, ki dela drugače simulatorje in smo v nekem javno-zasebnem partnerstvu. In smo res sledili temu, no, da bi oživeli ta Spitfire iz Ljubljanskega barja. Ne. Res tam sodoben muzejski trend je tudi doživetje. Ne. Včasih si v muzeju, si bil kot v cirkvi, se sam gledal lepo, ne, tako, pa tiho je moralo biti. Tako, ne. Potem je ne, v naslednjih desetletjih, zadnjih, je bilo to, da si lahko nek dotaknil, ne, pa nekaj potipal, ne, pa mogoče si nadel čelado ali kaj tašnega, ne, ampak zdaj je pa doživetje, ne, in pač ta računalnička tehnika, VR tehnika omogoča, ne, bistvene, ne, preskoke, korake v tej smeri. Zdaj vam pa je zdati vprašanje. Za me? Ja. Malo me je strah. Če takrat leta 50 ne bi temu Spitfireju kabino presekal, pa da bi se dalo cel avion obnoviti. Če ti zdaj le rečem, 10 krogov v Monci s Ferrarijem F40 ali pa en prelet v Supermarinu. Ne, Spitfire je 100% za mnem. 100%. Ne. Spitfire je res lepo letalo. Ne. Ima imenitno zgodbo, ker je zmagoval z bitke za Britanijo. Ne. Po drugi strani pa po ceni mnogih tudi najlepše letalo druge svetovne vojne. Razen še... P-51, Mustang. Spitfire je lepši, no. So mi pa pil... No, zdaj sem tako povedal, kada se družim z veterani iz druge svetovne vojne, ampak... to, kraljevo letalstvo, ne? Oni so Spitfireju rekli, ljubica v zraku, pa kurba na tleh. Čist dobesedno, ka ba je bilo... Ba je bilo zar ful... servisa? Ne, sem zar servisa. Tudi vzletati pa pristajati. Je bil problem, ja. Je bil problem v zrak, ko si ga pa spravil. Baletka. In se kar predstavljam tam nad Rukavskim prilivom, ko so prvi prestrezniki presekali tele Messerschmitte 109, ne, da je bil ta Spitfire kar... Pa ena ful zanimiva zgodba je to, mislim, da polskih pilotih, ne, ki so pa na hurikanih leteli. Uh-huh. So imeli pa drugačno doktrino priletov v bitko. Ne. Uh-huh. Ba je so ful bliže Nemcem prišli in da oni so bili tudi strah in trpeli. A pa je tudi kakšen Messerschmitt padel nad Slovenijo, je? Ja. Zdaj vam ne bi znal točno pet lokacije, ampak je tudi v seznamu, jih imamo. Po hribih je nekaj, ne? Uh-huh. Ni se pa nič ohranili. Par delčkov delčka. Imamo. Aha, so v muzeju. Ja, so. Nekaj delčkov imamo. Sicer nimamo zdaj stalne razstave posvečene tudi nemškim letalom, ampak radi bi res celovito prikazali, no, ker ta gostota teh dogodkov na slovenskem nebu, ker morate vedeti tudi to, no, pri teh padlih letalih, to ni zgodba cele vojne. Ne? Mm-hmm. Pri nas se prvo polovico vojne v zraku, no, malo ponastavljeno rečeno, ne dogaja nič. Ne? Mm-hmm. To je druga polovica vojne, ko pride zahodni zaveznik v južno Italijo, postavijo letališča, ne, in začnejo prek območja Slovenije, ne, letati vzdolž Jadrana in pa čez Slovenijo v notranjost Rajha, ne, ali pa bombardirajo tudi cilje po Sloveniji. Ne, infrastrukturo, ne, in tako naprej, Maribor, ne, silno bombardirano mesto zaradi jesenice, ja, in tako naprej. Tako da ja, in te pa je vedeti, da je ta gostota dogodkov, ne, v letu 44, začetek 45, tako velika, da to si danes predstavljati ne moremo. Recimo, 19. marec leta 44 je najbolj krval dan na slovenskem nebu, ko v enem dnevu pade 36 letal. Si predstavljali ste, 36 letal na tem, ne, na tej majhni Sloveniji. Nora.
Zdaj se spomnim na podcast, ki smo ga imeli z Janom, letanskim kontrolorjem. Ne? Ja. Kaj se je moglo tako dogajati? Da smo imamo sam civilni promet, pa je velika logistika. Takrat so se vas srečali. Takrat je bil pa, ja, in ljudje nad Slovenijo je laufo, Top Gun, zvezal s temi motori. Ne? Dogfighti so bili, ne, se strelili so bombnike, zdaj le po Twitterju krošta nesreča. Ja, B-17. Iz Floride. Dallas je bil. A ni bila Florida, Dallas? Dallas je bil, ja. No, tukaj v parku vojaške zgodovine je mogoče prijeti kolo, ja, od tega, od B-17. Od B-17 videli boste ostanke tega silovitega zvezdastega motorja, ne, točno kako so stali cilindri, nekje so še cilindri. Ja, ja. Tako da je res en tak... Zanimivo. Pa sploh še tako, ko greš malo brat, pa vidiš še zgodbe, ki stojijo za temi predmeti. Ne samo, da ti vidiš kolo, ne. Veš, da si prebereš, da vidiš, iz kje ta avion, kakšno posadko je imel. Vse pač piše, vse, res. Mene je to najbolj fascinira. Res je, da obiskovalci, pa nas pogosto preživlja cel dan, ne, kada jih enkrat zagrabi, ne, da začnemo obrat pa pogledati te animacije, filme, ne. Je to celodnevni izlet. No, pa tudi ste v čudoviti naravi, ne? Mislim, prej sva že omenila lokacijo tega, ne? To je taka prevetrena dolina nad muzejem. Je eno tako zanimivo pokrajina, kot bi prišel nekam v Montano brez hribov, ne? Okrog je pa še en kup teh res vojaške zgodovine, ki se jo pa prepešač. Ne, in prej, ko si omenil družino, jaz se spomnim, ko sem jaz prvič prišel v park vojaške zgodovine. Mi smo šli iz Gardalanda, iz Italije, ki je bilo slabo vreme. Ne. Z avtodomom smo se tukaj ustavili in by the way imajo tudi super postelišče za avtodome. Ne, in jaz rečem moji ženi, dejmo se pa kle, ja pa kaj bomo kle, pa... No in pa smo prišli in vstopaš v podmornico, luč se ugasne, ne. Te interakcije, ki smo prej govorili, tišina rata, ne. So bili vlakci smrti, so bili pozabljeni v trenutku. Pozabljeni, ti slišiš v tej piksni noter, ne. Zdaj sem predstavljaj, pa ni efekta, da bi bil pod morjem. Ko mu reče poveljnik, tišina, luči se ugasne, ti sediš na sedežu diverzanta in slišiš, jaz presežem, da sem slišal zraven, kako je mojemu sinu srce začelo hitreje biti, kada bi bil na njegov polar trak prpet. Ne? In pa smo redno zahajali, tudi radi pridemo v park vojaške zgodovine in nazadnje sem jaz delal kle, tudi za pohodnike. Ne? Tukaj vzad imaš čudovite pohodniške poti, razgledne, tamle gor na Primožu je podzemna utrdba. Podzemna utrdba, krasna zavidati, ko se tudi lahko dogovorijo. Ne, če imamo vodene oglede. Ampak sploh to, no, mogoče, ki omenjaš okolico. Park je res, ne, območje parka, ta vojašenca je naslonjena, ta greben, ne, ki se vleče tukaj od Primoža proti Šilentabru. Gre za razvodnico, ne, med Jadranskim povodjem in Črnomorskim. Ne. Ampak zgodovina, arheologi pravijo greben konfliktov, ne, ker to je bilo le neka meja, ja. Ne, in naravna in posledično zgodovinska. Ne. In tukaj so res, posebej ti lider posneti, ki to lasersko skeniranje terena, ki je zdaj dostopno, je pokazalo to, te plasti, te lejerje zgodovine, ki so naložene. Ne. In tako kažemo, kakšnim muzejskim kolegom se čudijo, ne, si imajo ponekod bogate arheološke plasti, ampak da bi bila tako naložene od bronaste dobe naprej, ne, kar v plasteh, ne, do breko italijanske podzemne utrdbe, ne, že prej svede gradišč bronasto dobno, železno dobno, protituška utrdba, ne, pa še italijan te utrdbe iz Spravo, tudi, če ne bilo muzeja, je že to področje muzej samo. Pa krasna narava. Ja. Krasna narava in tudi mogoče neka perspektiva za prihodnje v smeri razvoja nekega arheološkega parka. Ne? Se to sem hotel vprašati, no, tudi se nanaša to vprašanje mogoče na to, kakšna je vizija muzeja oziroma kje se kot muzej vidite čez 10-15 let mogoče? Ja, zdaj imamo prostorsko zagato, ne, kljub temu, da imamo ogromne ja. Prostore, da smo največji. Je kup mogoče so eksponati malo krivi za to, ne? No, mogoče, ne. Ja. Ampak neko trajno hranjenje, neka trajna in dobra prezentacija zahteva pokrit prostor. Ne. Uh-huh. Zdaj, če govorimo o nacionalni dediščini, pomembni nacionalni dediščini, pa moramo imeti cilj. Ne. Tudi ta čovn, tudi lokomotivo in to dolgoročno spraviti pod streho. Ne. Ker to je edini, ne, način trajnega hranjenja. Uh-huh. Drugo so neke improvizacije. Tako da imamo v perspektivi graditi paviljon nov, ne, kamor bi lahko dali te eksponate,
Druga stvar je pa seveda vsebinska nadgradnja, ne? Bogatitev preko in s klasičnimi razstavami in pa tudi usmerite teh simulatorjev in teh VR izkušenj, vsega tega, kar je mogoča sodobna tehnika, ne? In mogoče tudi pot lažje pa čakamo ta nov prostore, ne, in je ustrezno. Tako da, druga stvar je pa tudi ta razvoj tega mogoče arheološkega parka, ker to, ta okolje, ne, ta ne, neposredna, ne, okolica je tako bogata, ne, z dediščino, da je škoda, ne, ne izkoristiti. Ker, se oprečujem, mislim, prednost parka je res tudi v tem, no, da je naslonjen na naravo, ne, da se nahaja, ne, da ima ne na zadnji odzadi tudi ima upravljanje tukaj enih 35 hektarjev še zemljišč nekdanjega pehotnega poligona vojašence, ki je bil prenešen na občino hkrati za vojašencami in to je pomemben potencial, ne, ker vojaški muzeji so dokaj običajni v nekih palačah sred mesta in tako naprej, sila imenitna, ne, stopnišča, ampak perspektivi, ne, imamo pa mi boljši razvojni potencial, ja. Ne, razumeste, ne? Ja. Ne, pa tudi dobro ga izkoriščate, ne, jaz, mene zelo veseli, ne, tudi prej, Janko, ko si omenil, da gledate stvari naprej, ne, in jaz sem blazno užival, pa tudi mislim, da na stotine obiskovalcev, ko je bilo takrat, se spomnim terenske vožnje kamionov, ne, tukaj je bil tukaj je bila dirka za evropsko prvenstvo. Ja, ne? Ja. Sprednostni Europe Truck Trail je bil takrat. Res, nisem, ja. Ja, kle smo na tem degradiranem območju nekdanjega vodbišča, da si bodo ljudje tu predstavljali. Ne, tu je neko območje skalnato, stari bori, vse prekopano z temi strelskimi jarki, nič se ne uničuje. Mislim, da so kolegi iz muzeja tu odlično sanirani, so pripravili enega najboljših poligonov za največje mojstre off-road tovornjako. Ne. Tukaj so M1, Mercedesi, osem kolesniki, ne. Resno tekmovali. Ne. Tuk... Zdaj vidim, zakaj si ti čisto odušen. Mislim, šest tisoč obiskovalcev je bil takrat v dveh dneh, to je bil res lušen dogodek. No. To je bilo noro zagledati. Ne. Tekmovalni tovornjak. Jaz sem gledal enega Čeha v Tatri. Ne. On je prišel na rob te globeli, kle. Ki bi tukaj malo naprej od parka vojaške zgodovine in on sodnik mu kaže levo, desno, ne, in on tako pogleda, veš, ko vidiš, le, ta možakar je nekaj v življenju prevozil, ne, kamion je postavil in tako. Pa so se mu malo učke odprli. Ja, in ko je on s tisto Tatro poniknil dol, ljudje je bilo tako, tu je izgledalo tako kot Koloseju, veš, ko ljudje so, ne, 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 veš, in je bilo res noro, ne, pa tudi vse si sam videl, ta, tudi klej, ko smo mi tanke v končni fazi snemali. Ja. Ne, ta potencial, ki ga imamo, ne, s tem voznim poligonom, je brez dvoma veliko prednost. Ne. Ker v svetovnih muzejih moraš svede iti pot na neko izpostavo, nekam na podeželje, ne, in je tam mogoče videti kaj voznega. Ne. Pa nas je to neposredno tukaj. Ne. Ja, jaz bom linku res ta naš na Juriš, ne, stanki, ker tam je ne par tudi teh posnetkov z dronom narejenih, ker se res vidi, koliko je velik poligon, pa kaj vse omogoča. No. Ja, tako da ja. Res... Ne, pa če se dotaknemo še ene zanimive stvari, ne, prej si že omenil stičišče vzhoda, zahoda, strateško, ta strateški popek Slovenije. Ne. Ste tudi eden tistih muzejev, ki v bistvu imate odlično ohranjene zberke iz obeh strani železne zavese. Ne se ustrašaj, tle kaj sem vedel. A ja, taj, redno zahajajo na mene, ne vem zakaj. Ampak je pa dobro, ker je v bistvu... Oklepnik je. Oklepnik je pa 6x6 pogon. Jure, to je nek hroš lezu po... Ne, nek hroš. Naj ljudem povemo, je smrdljivc. Krasen 6x6 pogon, dobro prijem. Prečna in dolžna zapora, eden boljših oklepnikov iz tamale divizije in sektor. Kar sem hotel reči, ne, tle je osupljiva zberka in ameriških in britanskih vozil, pa na drugi strani ruskih. Zakaj, Janko? Ja, to je ta pestrost jugoslovanske zgodovine. Ne? To osupne mnoge obiskovalce, ne? Posebej od drugod, posebej zahoda, ker prepričani sok pridejo v bivšo jugoslovansko. Ne? Da bo samo z vzhoda vse. Samo vzhoda, to je jasna produkcija, pa mogoče kaj ruskega. Ne? Je pa tukaj, posebej paviljonu B, je ena boljših zbirk ameriške oklepne tehnike iz druge svetovne vojne. Ne?
In odgovor je ameriška vojaška pomoč Jugoslaviji v 50-ih letih. Ne. Po sporu Tito-Stalin se Informbiroju se Jugoslavija znajde v veliki zagati, ne. Velika nevarnost je intervencije Sovjetske zveze, ta strah. Da bi se nam zgodila Ukrajina. Ja, ja, ja. In takrat se američani, ne, sploh tudi Britanci, no, glavni so bili američani tukaj, odločijo Jugoslaviji vojaško pomagati, ne, poleg vse druge gospodarske in te pomoči tudi jo oborožiti, ne, da bi bila sposobna v neki miri izdržati ne, na, ne, intervencijo Sovjetov in satelitskih držav. In Jugoslavija dobi takrat nepredstavljivo veliko vojaško pomoč. Ja, ne. To so nore številke. Če se jih lahko omenimo, mislim... Čez 1000 tankov, ne, ja, 400 ja. Letal, 300 reaktivnih letal. Ne. To so številke, ki jih Ukrajina danes ne dobiva. Ne. 10,000 Jamesov kamionov. 11,000 Jamesov, ja. Nepredstavljivo, no, ne. Jaz najrejš prosto mi Jamesi ilustrirjam kakšnim lajkom, ki si ne predstavlja drugače, ne? Ne? 11,000 Jamesov, ne? Če si predstavljate jugoslovansko logistiko prej, ne, je imela neki nemških kamionov verjetno, ne, tam so ostali iz vojne, pa mogoče kakšna vojna reparacija, mogoče kakšno, ne, konjenico svede, ne, takrat dobijo, ne, v zgodnih 50-ih letih 11,000 Jamesov. Se spomneš, lih naš predprejšnji gost, Georg Gedel, je razlagal, da ga je vozil v vojski, ne? V Prizrenu na ragu Jamesa, ne? Ja, in jaz ja. Tako razmišljam, kako James, ne? In evo, zdaj eden od 11,000. Ne, ja. Ampak tukaj je zanimivo, ne, da ko prideš v park vojaške zgodovine, ne, v bistvu gledaš tudi vse te zvezdnike iz te slovite hollywoodske produkcije, ne, vse te vozila so, ne vem, naštejmo nekaj novejših filmov, Saving Private Ryan, Full Metal Jacket, ne. Tukaj imamo, mogoče nismo prej omenili, ne, ta pomoč, ki je prišla, tu ni bila neka zastarela tehnika, ne. Uh-huh. Tukaj imamo v paviljonu tank Patton, ne. Patton je bil takrat najsodobnejši tank, kar si je bilo mogoče zamisliti. Jugoslavija jih dobi 15 mesecev po uvedbi v oborožitev Združenih držav Amerike. To je nepredstavljivo. Ne? No, ne. Res je bil ta strah. Moramo vedeti takrat, tako si zamisliti to geopolitično stanje v svetu. Ne? Američani si preprosto niso mogli dovoljiti, da bi Sovjeti prišli, ne? Zasedli Jugoslavijo, prišli praktično, ne, do severnega Jadrana, prišli do Trsta. Ne? Takrat je tudi komunizem v Italiji, komunistično gibanje, precej močno in tako naprej. Ne? In ta, ne, bi bilo se, ne, ob tem primeru, če Jugoslavija pada, ne, če Sovjeti zasedejo, bi se lahko, ne, ta zemljevite Evrope tudi drugače risal. Ne? A pa smo kdaj mogli pod narekovaje mi to odplačati, ali je bilo to striktno strateško njim v interesu? Ma, v osnovi je bilo to interes Zahoda, ne? In je to donacija, s tem, da svede pot Jugoslavija tudi kupuje rezervne dele in tako naprej, čeprav pride, ne, takrat tudi z rezervnimi deli, tudi z, ne vem, so to osnovno logistiko in strelivom in tako naprej, ne, ampak svede v naslednjih letih pot zadeve zmanjka, ne, ker moramo povedati to, no, da Stalin 53. leta umre, ne, in s tem se Jugoslavija malo oddrhne, ne, jugoslovansko vodstvo malo oddrhne, ker ta strah pred Stalinom in njegovim, ne, tudi bi kot tako osebnim tem, ne, nekim maščevanjem je bil zelo velik. Ne. Ja, ko Stalin, jaz mislim, da se namotam, ampak Stalin, če bi mogel, bi takrat našega ta starega Titeja pospravil. Ne. ja. Ne. In je bil ta strah toliko velik, ne, da ko pa Stalin umre, malo popusti, ne, in 57. leta se pot Jugoslavija enostransko odpove. Ne, te pot Hruščov že pride v Beograd, se to spet, ne, spoprijateljimo s Sovjeti in se pot 57. leta enostransko odpovemo te zahodni pomoči. Se pravi, mi smo od leta... Hec je o tem, da se z ameriškega vidika to orožje zna, da na napačni strani. Ne? Spet so oborožili napačnika. Ja. Sam res, ja. Ker takrat vem, ki smo pripravljali to razstavo, ne, o tej ameriški pomoči, o klep svobode smo klicali, takrat je bil veleposlanik Musomeli, ne, in se je čudil, rekel, vam pa vsem briefingu, kot veleposlanik ni nikdar zvedel za to. Ne? Ni. Ta dosje se je na ameriški strani tudi zaprl, ne? Ker oni so imeli prej velik problem prepričati svoje, ne, prebivalstvo, američane, pomagati komunistični državi. To je bila prva pomoč, sploh prvi nek
odnos tak, ne, s komunistično državo, ne, ji pomagajo, ne, pa po 4 letih, 5 se zadeva obrne. Ne. To je noro, mislim, to je, če karikiram, to je kada bi danes Ukrajina zdaj, ne vem, Putina ni več, ne, se pravi, nekdo drug se tam znajde in zdaj Ukrajina kar se priključi, ampak... zaradi drugačnih razlogov se priključi Rusi in tlele imaš po Ukrajini cel kapene zahodne artilerije. Ne. To je še hoš, ne, ker mi nismo bili v odprtem konfliktu. Ne. Ja. Mi smo v letih od 51 do 57 dubel, če se namogu... Ja, za backup, rečemo temu. Za backup, najsodobnejško ameriško obrožitev, ne. Ja. Mi grede Saber. Saber, ja. Saber je, je tudi letalo, kle, reaktivno v muzeju. Tisti, ki so res podrobno spremljali Top Gun, prvi del, ne, od Mavericka Fotter. Fotter umre. Je v takem letalu. Ja, ne. Ja. Sicer je to filmska zgodba, on obori 6 migov, ne, pa, pa, ampak na, v tisti znameniti v tisti znamenitem dialogu z svojim poveljnikom, on to razloži. Se veš, nebo nad Severno Korejo, tvoj Fotter v Sabru. Ne. Tega Sabra lahko pridete, sam pogledaj, hotel sem reči, mi smo, oziroma Jugoslavija takrat v 6 letih dobila tako čez prst za njih 7 milijard evrov, ja, najsodobnejše. 8 milijard. 8 milijard, če pretopimo v današnjo valuto evrov pomoči. Pa smo pa leta 57 stikalo obrnili, pa smo šli na rusko stran. Tako da Američanom smo spet spustili en tak balkanski fazon. Ne? Lej, Tito move. Tito move, ja. Ej, ful dobro. Jure, imaš ti še kakšne vprašanje, da ne boš samo anekdote pa, pa zgodbe, daj še kaj vprašaj, če ne gremo na atmosfersko vprašanje. Ja, ta je v bistvu tudi že atmosfersko. Ne? Okay. Tu se vrnemo še v tist human del vojne, ki je na primer v Soški fronti ceste pustila. Ampak tam je še Janko prej si nam zanimivo sliko pokazal, mislim, da je ena Škoda pa Fiat se srečata na cesti, ki se še ni čist točno vedlo, po kjer stran bomo vozili. Ja, to je bil problem, ne, ker je dežela Krajinska je vozila po levi strani, ne, takrat so bliže, to so začetke avtomobilizma, prve regulacije so bile, ne. In, AMZS je že obstajal. Krajinski avtomobilski klub, ja. Okay. No, no. To je Krajinska, dežela Krajinska vozila po levi, Koroška, Goriška, Istra so vozile po desni. Ne. Vojaške oblasti so se takrat odločile, da se vozi po levi. Ne. Ampak tle še ni bil noben vpliv, ne vem, drugih pač držav. Tle, to je striktno naša odločitev. Ja, čist, čist. Aha, okay. Politična, notranje politična. Levi, desni, levi, desni pas. Ja. Tako da ja. Ne. In sveda si pa prihajalo do te zmešnjav, ne, ker nekdo, ki je bil vajen voz po desni, je pa vozo po levi in ne. Zanimivo. Nekdo, ki je jahal na desni, pa je uzde držal, ni vedel, kaj bi pa naredil, kaj je volan prijel, ne, to je bil tist čast. Se pravi, mene zanima, če je bi pa, se takrat... Je pa v teh, posebej teh gorskih cestah, ne, je bilo pa res neskončno dosti tudi improvizacij, ne, kako srečevanja niso bila mogoča, preroske so bile, ne, to je ena kolona gor, druga dol, ne, brz telefonov, brz mobitelov, ne, je bilo in kup Pa če bi ne, se takrat vsi odločili, dajmo se voziti po levi, kdaj bi se pol spet odločili, da dajmo zdaj po desni, ker v neki fazi bi se to mogli zgoditi, ne. Valda. A veš, zanimiv. Ne, pa še ena zadeva, ki jo pa moramo v eter povedati, ne. Men blazno fascinanten podatek, ki se je prva svetovna vojna končala, je bilo treba to hirajočo vojsko domov spraviti, ne. Kolik vojakov je izgubilo življenje v vožnji skozi tunel? 297 je točna številka, ne. Ob udarcih v tunelske stene, ne, ker ti vlaki so bili kot v Indiji, ne. Pač ovešeni z vojaki. Po, ne. Noro. To je 400 tisoč vojakov je bilo ob koncu vojne na Pijavi. Ne. In pa nas Avstro-Ugrska takrat konc oktober dejansko razpade, de facto je ni več. Ne. Brez vladje. Ne. Brez vladje, SHS, država SHS je osnovana takrat in res eden večjih dosežkov te države, ne, ki je takrat delovala brez, rekli, sprejetega proračuna, ne, na neki volonterski bazi, ne, da je uspela zorganizirati cel sistem transporta, logistike, oskrbe
in prepeljati to armado, ne, okrog, ocenjuje se, da okrog 300 tisoč so jih prepeljali z vlaki, še okrog 100 tisoč jih je šlo peš, ne, ampak je bilo treba zagotoviti vse neke osnovne obroke, ne, pač, da, so, da ni prihajalo do plenjenja, da so jih skušali so jih razorožiti, ne, puško zamenjati za hleb kruha, ne. In res, takrat bilo tudi Slovenija opustošena, ne, ob prehodu te armade. A si predstavljamo, 297 ljudi, na primer, preživi vso vojno vihro. Ne? Mislim, to gorsko bojišče, artiljerijske salve, 15 bitk. Pa pa umreš, ker te tunel zadane v glavo. Pa greš, se usedeš na vlak in se peleš skozi tunel in umreš, ker se v steno zaletiš z glavo. Ne, grozen, le, to so... Ironija. Ustrel. Janko, zadnje atmosfersko vprašanje. Kjer je bil tvoj prvi avto? Moj prvi avto je bila stojenka. Očetov. No. Mediteranka, zelena? Ja, ne, mena. Ja, končala je potli v gozdu, sem se z enim gozdarskim kamionom zadel, no, in je pot se je kar sesula reva. No. Mingrede, to je pa podatek iz našega na Juriš, po moje našega najbolj gledanega klipa, ki je fajn, da ga propnemo zraven, ko smo posneli en tekmovanje na 402 metra z avtomobili naše mladosti. Če smo začeli v temu parku vojaške zgodovine, prav, da tudi končamo s to tehniko, mislim, da je, to si pa ti povedal, ne? Kaj? Ti to eno tako stojenko podaril. Brežnev, ja. Res je. Jaz sem ful živ. Res, fajn pogovor smo imeli. Mislim, yes. Lej, tudi če bi bili 2 ure tih v tem okolju, bi jaz živ, ker še enkrat podarjam za vse tiste, ki poslušate, pa ne gledate, mi sedimo v policijskem čovnu P111, nor studio, že sam zaradi tega mi je ta podcast zelo poseben. Avto. Čovn je letnik 94, prvič je plup, leta 95, pa vsi, ki ste se zadnjič mogoče malo razjezili ali pa narobe razumeli, naš pogovor o Tesli, ne. Tale 95 letnik ima dosti večje, pa predvsem več zaslonu, ki vse današnje Tesle, ne. Večino stvari še dela krasen in tudi upam, Janko, da boste to uspeli, da si bodo ljudje lahko prišli pogledati to bom rekel, tako delovno jahto, ne, da ste zauspeli. Ja, trudimo se, no, da bi čim prej omogočili, obiskovalcem smo na nek način obljubili, ne, da jim bomo omogočili ogled notranjosti in delamo na tem, no, neki, moramo reš, razmirja z ministrstvom za notranje zadeve, ampak ja, na nek način, da vklopljačevalci smo ga kupili in imamo to pravico, ne, ga videti tudi od znotranja. Tako. Če smo začeli s P111, smo tudi lepo končali, tako da, Janko, najlepša hvala za ta pogovor. Hvala lepo vam obema. Hvala. E, meni je bilo top. Fajn. E, jaz sem jih dvakrat sem se zapeljal. Ne, noč hudega, to je sprošljeno. Ne, tam tisti 2003, čist blokado sem imel. Ne, sej to je, ne skrb, jaz mislim, da je...